Buongiorno, oggi siamo qui a Pauvir, in questi bellissimi campi di lavanda della famiglia Renčel e con noi c'è Nina. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo v bistvu začeli 9 let nazaj, ko smo zasadili prvi nasad sivke tle v Pauvirju. Ko smo prvo žeto pridobili prva eterična olja in se začeli promovirati na raznih stojnicah, so nas ljudje začeli spraševati, če imamo tudi kakšne kreme, šampone. In je potem iz tega zrasla ideja, da bi delali kozmetiko naravno. In smo potem naredili celo linijo, najprej iz sivke. In potem je iz tega nastala ideja, da iz sivka smo naredili že marsikaj in smo posadili tudi nasade smilja in začeli razvijati produkte za proti staranju. In drugače ljudje lahko tudi pridejo k vam in vas obiščejo tukaj? Ja, mi smo v bistvu, najbolj zanimivo obdobje je, ko začne sivka cveteti. Tu začne nekje 15. junija, dokler mi jo ne požanjemo. Okrog 10. julija začnemo z glavno žetvijo, ki potem traja 2-3 tedne približno. Do takrat se lahko tle občuduje, se malo sprehodi med polji sivke, se kaj poslika. In smo vedno na voljo za tudi kakšne informacije dati in predstaviti naše izdelke.